Pobudo za pohod so dali v upravnem odboru Društva vinogradnikov Lisec iz Dobrniča, vsako leto pa se ga udeleži več pohodnikov. V Liscu imam zidanco, pa sem se odločil, pa malo pa za rekreacijo. Prvič letos nič ne poznam poti, ja, pripeljal me je en gospod. Pravijo, da je zelo lepo, ne, zdaj mu pa videl. 12 kilometrov dolg pohod poteka od Male vasi čez Krušni vrh in Kozjak na 565 metrov visok Lisec. Vmes za malico in tople napitke poskrbijo domačini. Pot so sicer pred dvema letoma označili s smerokazi in informativnimi tablami. Gre za neprijetno rekreacijo, druženje v tem času zimskem, ki ljudje potrebujejo rekreiranje, imajo tudi čas, posebno vinogradnike, v tem času ni posebnih del v vinogradu, ne, in s tem skoristimo v društvu tako rekreacijo. To sicer ni edini pohod, ki ga pripravlja leta 2003 ustanovljeno vinogradniško društvo. Lani novembra so namreč pripravili prvi Martinov pohod, s katerim so želeli povezati vinogradniški Gorici, Lisec in Šmavar.